treba je nehati govoriti o splavu kot o nečem v kakršnem koli pogledu dobrem, da gre pri umetni prekinitvi nosečnosti, kar splav je, za umor nedolžnega, nerojenega otroka, da tam ne gre za telo mame, gre za telo drugega človeškega bitja, ki pač za čas teh faz v razvoju prebiva v mami, ampak ima lastno telo, od spočetja dalje ima lasten DNK, kar pomeni, da gre za edinstveno človeško bitje, ker dva človeka lahko ustvarita samo človeka. Ne? Ko pride do oploditve, ko pride do razvoja človeških celic, do nastanka popolnoma nove, edinstvene DNK, nikdar v zgodovini prej, nikdar kasneje, ta DNK ne bo obstajal, ta človeški DNK, gre za človeško bitje. Ne samo v potencialu, v tem, da bo nekoč to človek, pa gre v tem, da to že je človek, ki samo še ni rojen. To je en vidik, ki je pomemben, da ga razčistimo, ne? Ker marsikdo hoče govoriti o fetusih, o skupku celic in tako naprej, ne? Zaradi tega, da lažje zagovarja ubijanje ljudi, ki se še niso rodili. Druga stvar pa je ta demografski vidik. Mi smo samo zaradi normalizacije splava letno ubijemo, če vzamemo eno povprečje, 3000 Slovencev.